Spoštovani, sredi tega tedna se igrajo tekme 19. kroga v prvi ligi Telemacha in tule vidite okolico Ljubljane, ki je obsijana s soncem. Tako je tudi s prestolnico, tole je že slika štadiona v Spodnji Šiški. Sledično žogo proti napad za Bravo, tole gre Jakoslav Stanković. Stanković v polnem šprintu prihaja Kavčič. Stanković, odličen poskus je bil to, za las je zgrešil Jakoslav Stanković. Ivanšek, Španring zdaj, Španring s predložkom, Poplatnik in Vodišek brani. Sečvelu, teda gostje prihajajo znova do posesti, tole je zdaj Korošec ima priložnost, strel Korošca, odbita žoga in še enkrat Orbanič, dvojna obramba, še je nevarno, Korošec se tam smuka in na koncu gol out. Zdi se, da ne, Poplatnik gre stran. Gurlica 1-0. Jakov Gurlica in premaganje Rok Vodišek. Tekla je še 44. minuta. 1-0 za Bravo in tole je prvenec 19-letnega Hrvata Jakova Gurlice. Šele v sami končnici. Majcenič. Kregar z dobro podajo, priložnost za Gradišarja in izenačenje. Izenačenje v Spodnji Šiški, 1-1. Nejc Gradišar nadaljuje svoj strelski šov v zadnjih krogih. 67. minuta, Rogaška prek Gradišarja, torej do izenačenja. Začel sezono pri Triglavu, tule je zdaj Kregar in ali bomo videli 11 metrovko, tako je. 11 metrovka in priložnost za popoln preobrat. Rumeni karton, mislim, da za Štravsa. Tule je Lan Štravs. Ja, in zdaj bo menjal tudi Arnold. Maher in Janič sta pripravljena, ampak najprej 11 metrovka. Gradišar, zelo zanesljivo. Nejc Gradišar, 70. minuta. Drugi gol Gradišarja in vodstvo za Rogaško v Spodnji Šiški. Neverjetno, kako na hitro so zdaj nogometaši Rogaške zaostanek z 1-0 spremenili v vodstvo. Na nek način v boju za obstanek. Ivanšek strelja in zdaj se je izkazal Rok Vodišek. Tule je Štor prišel do žoge. Štor in 2-2. Luka Štor, pa na videz celo v izgubljenem položaju, toda uspel je nekako priti do žoge, potem pa tudi zadeti po tleh, po diagonali v levi spodnji kot. 84. minuta, Luka Štor s svojim tretjim golom v sezoni do izenačenja za Bravo. Flis zdaj v prodoru, še vedno Flis, no potem pa ga je vendarle ustavil Španring. Podaja proti Poplatniku, Vodišek iz vrat, Poplatnik in zadev je Matej Poplatnik. Neverjetno, Bravo do novega preobrata na tej tekmi. 89. minuta. Matej Poplatnik 3-2. Poglejte, tole podajo in zakaj je šel tu Vodišek iz vrat, to ve samo on. To je bil nepotreben izlet tako daleč od vrat. Poplatnik je žogo potisnil mimo njega. Aleš Arnold
izjemna tekma, bi lahko dejali, 3-2 ste premagali Rogaško, zaostajali oziroma najprej vodili, zaostajali, na to pa so se vaši igralci izjemno dobro odzvali. Predvsem ta odziv krasi Bravo v letošnji sezoni, kar smo morda malo pogrešali v preteklih sezonah. Kako ste videli celotno srečanje? Ja, se strinjam. Tukaj bi poudaril, da sigurno so menjave prinesle točno tisto, kar smo želeli. Ne samo, da so bili odločilni pri zadetkih, ampak predvsem so prinesle svežo energijo. Smo v hudem ritmu tekem, kar se nam pozna. Jesen je izredno dolga, tako da so v bistvu bili oni tisti, ki so bili jeziček na tehnici že drugo tekmo zapored. Vesel sem, da imajo tako čiste glave, vesel sem, da se zavedajo pomembnosti vstopa v igro. Kaj ne rečem, spet smo uspeli 19krat udariti proti vratom nasprotnika, bili smo mal preveč nenatančni v zaključkih napada, da bi morda že prej zabili in tekmo peljali na 2-0. Je pa res, da tistih 10 minut slabših smo bili pa zelo hitro kaznovani, naredili sicer 2 individualni napaki, ki se nam ne smejo dogajati. Je pa res, da odziv je bil pa tisto, kar je za pohvaliti. V decembru, ko je sezona izredno dolga, ko se res črpajo še zadnje moči, so igralci odreagirali fantastično. In jaz sem res vesel za njih, da so danes naložili že 29 točko. Ja, omenili ste točke. Če pogledamo lansko sezono, niste zbrali 40 točk, sedaj jih že imate 29. Tudi to je pokazatelj, da je prvi del sezone za Bravo, pa čeprav še ni končan jesenski del, za Bravo zelo dober. Ja, sigurno. Mislim, 29 zbranih točk je sigurno odličen rezultat. Pred nami še ena tekma, ki nam omogoča, da izkupiček celo naredimo rekorden, ampak razmišljamo zgolj vsebini. Tudi danes nas je na koncu vsebina pripeljala do zmage, pravi odnosi, čisti odnosi in to je tista stvar. Točke so na koncu posledica, smo pa veseli, da nam zaenkrat sporočajo, da smo v tej jeseni nekaj uspešno opravili. Aleš Arnold, hvala in srečno. Hvala. Oskar Drobe, dosegli ste 2 zadetka, drugič zapored proti Bravo, ampak na koncu se ni išlo. Izgubili ste proti Bravo 3-2. Kako ste videli tekmo? Ja, dosegli smo 2 še kakega premalo, ne? Ja, bom rekel, čudna tekma. Prvi polčas brez nekih priložnosti. Mi, bom rekel, 2-3 napake, ker nas je zopet kaznovalo, neodgovorno, namesto da žogo predstavimo za zadnjo linijo. Zgubljamo žoge v položaju za kontro, to se nam je zgodilo pri prvem golu. Drugi polčas, po menjavah smo bili zelo dobri, dosegli 2 zadetka, hitro obrnili tekmo v našo korist. In pa pol, bom rekel, ne vem, kaj bi rekel, neverjeten padec koncentracije. Opozarjamo, 3 dni opozarjamo ekipo na to globino, igramo s 5, da ja ne bomo in mi puščamo te globine. Mislim, zopet smo dobesedno nasprotnikov podarili ta 2 zadetka in moramo na koncu reči, da je Bravo bil boljši za en zadetek in zaslužil zmago. Jakov Gurlica, iskrene čestitke za zmago in tudi predvsem za vaš zadetek. Ko ste izvajali prosti strel, ste bili prepričani, da bo šla žoga v gol? Hvala najprej na čestitkama, pa trener mi je rekao da uzme loptu i jednostavno je bilo, odlučio sam da ići pucat, pogodio sam najbolje što mogu i išla je gol. Drago mi je, to je to. Kako ste videli celotno tekmo? Ste vodili, pa potem zaostajali, na koncu pa znova preobrnili tekmo, zmagali. Kako ste videli tekmo z vašega vidika, z obrambe? Pa bila je teška utakmica, ovo nam je znači treća u 2 dana, druga u 3 dana. Bilo je padova igre naših i njihovih, mi smo povremeno se vratili, ali pokazali smo karakter i na kraju smo se uspjeli vratiti i pobijediti utakmicu. Jakov, hvala in srečno. Hvala također. Nejc Gradišar, najprej iskrene čestitke za 2 zadetka, ampak malo ste mrki, potem ko ste izgubili. Kako se počuti igralec, ki doseže 2 zadetka, ampak na to njegova ekipa izgubi? Pa hvala na čestitkama. Ja, zelo slab počutek, no, boriš se celo tekmo, zabijaš 2 gola, vodiš. Vedno pravimo, da nočemo prejeti zadetka, ampak vedno nam na koncu zmanjka i prejmemo te gole in izgubimo tekmo. Kaj mislite, da je to pomankanje koncentracije proti koncu tekme, morda slabši teren, fizična pripravljenost? Kaj mislite, da je krivo, da se vam to dogaja? Pomankanje koncentracije. Vsako tekmo nam to zmanjka, trener stalno ponavlja, mi pa očitno ne razumemo tega.
Je kaj utrujenosti glede na to, da imate vi sedaj po predstavljeni tekmi znova sredi tedna novo tekmo, potem še eno, ko se vrnete nazaj v Ljubljano proti Olimpiji. Kako zaključiti sedaj tale decembrski del? Ja, malo je utrujenosti, ampak mi smo pripravljeni, vsako tekmo bomo šli na zmago in probali osvojiti čim več točk. Samo tole še, dolga leta ste preživeli tukaj na Žaku kot igralec Brava. Je za vas kaj drugače priti v Spodnjo Šiško? Ja, seveda je zelo pomembna mi tekma. Dolga leta sem treniral tukaj in se kalil in to je to.